Babo naredil eno rap skupino, da bo folk zrgledal, ampak kot vidite, se ni zgodil čisto. Zdaj pa bom natančno povedal, kva je bilo. Ko sem bil star okoli 13 let, sem začel poslušati rap in probal neki bit. Pri 16 letih sem Stojko da spoznal in od tistega leta mi je skrob strani stok doma jajca. Lep pozdrav sem, gledal sem Radio Krke. Spet se oglašamo iz Pumpence, z naše knjižnice pod Krošnjami. Tokrat gostimo reperja in družbenega kritika Miho Blažiča Entoka. K nam ob Krko smo ga povabili zato, ker smo želeli postaviti en tak intelektualni kontrapunkt številnim športnim aktivnostem, ki so bile napovedane za ta vikend in so zaradi slabega vremena bile odpovedane. No, mi smo postrajali in v bistvu nas je vreme uslišalo in dejansko prenehalo drževati. V glavnem, se pravi, Entoko, povej, prosim gledalcem Radija Krke, kaj se ti zdi danes tista topika, ki je najbolj nujna družbene kritike? Zelo velikih je verjetno, ko bi jih bilo treba obdelati, ampak ko smo že pri kritiziranju in obdelavi pač različnih stvari, ko se dogaja, mislim, da so najbolj pomembne tiste, ki niso očitne. Te neke pač skrite sovražnosti, ksenofobija, rasizem, takšne in drugačne neenakosti, ki pridejo v naša življenja, ne da bi se jih zares zavedali. In mislim, da so to te stvari, ko se jih je treba na nek način bati in jih vedno znova poiskati in pripeljati na dan. Zakaj smo danes manj strpni, bolj prestrašeni, bolj konzervativni, kakor smo bili recimo 20 let nazaj. Ne? In na ta vprašanja se mi zdi, da je treba iskati odgovore. No, najlepša hvala. Miha, v glavnem, te odgovore nam bo danes podal vse svoje videnje, to tudi Miha na tem pogovoru. Na tem pogovoru ob Krki in če kdo utegne, naj si pogleda film, ki ga bodo na Radio Krka pripravili in marsikateri del njegovega pogovora z njim bo objavljen. Hvala lepa. Gospobu jajca, kaj bova medva na sceno prišla, volk dela muško znaš sadar in pravno je dnar, celega sveta vladar ni. Dobra muska se naredi, direkt iz srca, to kar slišta vi. Živo, no, hvala vam, da ste se zbrali tako množično. V glas, itak ste bolj, kar nasi domače, vemo, zakaj smo se zbrali tukaj, gostimo Miho Blažiča Entoka. Zvečer ima koncert v Sitoli, mi pa smo izkoristili priložnost, da se z njim še pogovorimo, kot je večkrat predstavljen v medijih, kot družbenim kritikom, ki je zadnje čase res pogost gost in številnih forumov in dobrodošli sogovornik v velikih medijih. No. Vse meni se zdi, da te kar redno lahko sledimo v medijih. Vse imaš pa tudi svoj blog, no, kjer sem se dejansko, ko sem se pripravljal ta pogovor, tudi najbolj informiral, no, na katere teme obdeluješ. Bom se enega obrnil na politiko, pa bi to vprašal, kaj se ti zdi. A je mogoče še kdaj kulturo ali pa umetnost, no, da bo tako močan element bil, kot je bila v 60-ih in 70-ih letih, no, ko je dejansko spreminjala svet, mobilizirala mlade, stare, da so se gnali za različnimi idejami. Danes pa se, vsaj meni se zdi, no, da dejansko ni več takih idolov, no, ki bi bili tega sposobni, da bi množice potegnili za sabo, za neko resno rečjo. Ko ti gledaš na to, no? Ja. Da sem glih zdaj razmišljal o tem, v bistvu vprašanje, če zares kdaj so pač idoli zdaj spreminjali svet, pa mobilizirali množice, da se je ne vem pač kaj zgodilo, ne. Da sem razmišljal recimo naprimer o moji generaciji, ko smo bili najstniki v 90-ih, pa smo poslušali grunge, pa pač pa tudi stari rock, pa tako, ne. In večina muske je imela to neko uporniško noto in tako naprej. Ampak če pogledam, kaj je z večino te generacije danes, ne, je pa tako, da ti rockeri so bolj ali manj vsi zelo konzervativni ratelj. Ne. Bolj ali manj je pač ta Rage Against the Machine feeling se spremenil v eno varovanje svojega vrtička, to, da skrbiš za to, da pač je tep v redu.
In tako, ne morem reči, da vsi ti ljudje, ki so bili takrat, ko so to muziko poslušali, blazno uporniški, da so pa potem kaj naredili v zvezi s tem ali pa spremenili svet. V bistvu ti idoli so bili uporniški namesto njih, da so se oni fajno se počutili, ko jih, so jih poslušali in še zmer se fajn počutijo, ko jih poslušajo, ampak v resnici ne vidim nezga družbenega impacta iz tega. Govorice, da se reče žiletko, odsegim v mezinci, nastavi še uho, se oblač kot vesolc, pa vse en zgleda retro, nimam mnenja, bo ničemer, ker to, ko ne obstaja. Poteze, iz katerih se ne da nanes karijere, lase, iz katerih se ne da nanes prizure, misli, ko ne pelijo do nobene filozofije, neko ne bo vel biografije, ker to, ko ne obstaja. Slovnice, to, ko ne obstaja. Vtipkaj ga v Google, to, ko ne obstaja. Pozvonim na domu, to, ko ne obstaja. Nem se ne da pomagati, to, ko ne obstaja.